Mateja Perpar iz pravljičnega gozda. Regrat. Spet je pomlad. Sneg je že skopnel in iz tople zemlje so pogledali prvi zvončki in cingljali v toplem vetru. Narava se je prebudila iz zimskega spanja. Drevesa in grmi so se okrasili z novim zelenim listjem in cvetovi. Na travniku zraven velikega leskovega grma stoji majhna hiška. V hiški prebiva droben možic. Pravkar se je tudi on prebudil iz zimskega spanja. Vstal iz svoje mehke posteljice in pomigal z drobcenimi prstki na nogah. Nataknil si je majcene progaste nogavičke, leva je imela luknjo še od lani, in črne čeveljce. Potem je stopil k ogledalu in se z ročicama pogladil po svojih zmršenih kodrastih laseh. Oblekel je srajčico in hlačice in odstopical ven. Prelepo, se je razveselil in se od veselja zagugal na leskovi vejici nad vrati svoje hiške. Pomil si je oči in sedel na prag. Globoko je vdihnil svež pomladanski zrak in se oziral naokrog. Kmalu je mimo priletela delovna čebela. Dobro jutro, Lučko, bzz, ga je veselo pozdravila. Prinesla sem ti, bzz, malo medu. Lahko ga namažeš na trobentico in imaš, bzz, krasen zajtrk. In kaj je novega, bzz? Lučko ji je pojasnil, da se je pravkar prebudil iz zimskega spanja in je komaj prvič pogledal novo pomlad. Nič ne de, bzz, je zabrenčala čebela. Spomladi se venomer kaj dogaja, bzz, nikoli nam ni dolgčas, bzz. In je odletela po svojih čebeljih opravkih. Naslednjih nekaj tednov je Lučko pospravljal svojo majhno hiško, pomil je okna, da se je v njih lahko ogledovalo rumeno pomladansko sonce in si uredilo skuštrane žarke. Postlal je svojo posteljico in si zakrpal nogavičke. Iz macesnovih vejic je povezal metlico in 3 dolge dni pometal zaprašene kote svoje hiške. In potem je začel cveteti regrat. Ko zacveti regrat, ima Lučko ogromno dela. Vse regratove cvetove je treba namreč prižgati, da zažarijo kakor majhna sončeca. Lučko se cele dneve sprehaja po travnikih in prižiga na tisoče regratovih cvetov. Na nebu žari pomladno sonce, na travnikih pa rumeni regratovi cvetovi tkejo pravcato sončno preprogo, žarečo in vabljivo, in roji čebel nenehno brenčijo in marljivo nabirajo sladki tovor na svoje kosmate nožice. Lučko se pozorno ozira naokoli, če je kje še kakšen neprižgan cvet, in čebele mu prinašajo novice o cvetočih sončecih. Ko vsi cvetovi žarijo, si Lučko za trenutek oddahne. Delo je bilo prijetno, a naporno. Uleže se na posteljico in zapre oči, da si malo odpočije. Tedaj pa nenadoma 2-krat tako močno potrka na njegova vrata, da se strese cela hišica. Lučko vstane in pogleda skozi okence. Zunaj neučakano pleše veter. Lučko hitro odpre vrata in veter mu razmrši lase. Brez poležavanja! Zahrumi, hitro ugasni lučke, da bom lahko raztrosil semena. Ven, ven! In Lučko mora spet na delo. Vsa žareča sončeca se zdaj spremenijo v puhaste kosmiče, ki jih veter veselo vrtinči in trosi po travnikih. Ko je delo končano, je Lučko tako utrujen, da se komaj privleče do svoje hišice. Tam zapre vrata in okna, sezuje čeveljce in nogavičke in zleze v posteljico. In potem spi in spi in spi.
spi, pa lahko noč do naslednje pomladi.